Spoštovano občinstvo, dragi ljubitelice in ljubitelji slovenskega nogometa, dober večer in prav lep pozdrav še z komentatorskega mesta koprske Bonifike. Pred nami je torej derbi tretjega kroga prve lige Telemach med Koprom in Mariborom. Spremljali bomo obračun dveh najuspešnejših ekip minule sezone. Danes lahko s takšnimi podajami glede na teren, glede na zelenico, tudi presenetijo. Zdaj dober strel z razdalje. Zdaj bo seveda za Kanadčke fokus zgolj prvenstvo po hitrem izpadu iz Evrope. Kotnik, lepa poteza Kotnika, Kotnik se odloči za strel, toda brani Meno Benson. Obramba Maribora 4-4, pravzaprav ta situacija. Kotnik, še vedno Kotnik, ki zadržuje žogo, no morda pa je vendarle tokrat malce pretiral. A potem dovolj močan Korea, tu je zdaj priložnost, Peris, toda brani Benson, padajo v kazenskem prostoru. Vešner Tičič se je v prejšnji sezoni povsem uveljavil, bil v izjemni formi, nevarna podaja v kazenski prostor, akcija Kopra se nadaljuje. Peris se odločil za strel, še ena obramba Bensona in izid se tudi tokrat ne spreminja. Dobra ideja, podaja za Kolobariča, Kolobarič do žoge, tu je Kotnik in 1-0. Krasna akcija Kopra, ki glede na prikazano zasluženo vodi na Bonifiki. Kolobarič v vlogi asistenta, že tista podaja je bila idealna v prostor, ko je bil Kolobarič dovolj hiter, potem pa je Kolobarič našel Kotnika. Nadaljuje se Matej Trent. Tu prekršek pušča prednost, glavni sodnik Bojan Mertik. Hitra akcija Maribora, zdaj po levi strani Brnič. Sikošek išče prostor za podajo, odlična žoga v sredino in izenačenje. Baturina 1-1. Kako hiter odgovor državnih prvakov v 31. minuti zadete Kopra, 2 minuti kasneje izenačenje na Bonifiki. Ja, prav v nekako, lahko rečemo, podcenjevati te ekipe, kajti po informacijah, ki jih imam, gre za zelo kvalitetnega nasprotnika. Dobra podaja, priložnost, dober strel Kotnika. Še enkrat Kotnik. Na vseh položajih praktično se odkriva in ponuja Andrej Kotnik, Peris. Suđi, to zna biti zdaj nevarno, Suđi! 2-1, strel iz obrata. Močno je sprožil Suđi, neobranljivo. Če bi tu bil seveda šibak strel, bi najbrž bil na pravem mestu Benson, toda prava bomba iz obrata Suđija in Koper še drugič nocoj vodi. Ja, moramo priznati zelo všečen nogomet Koprčanov. Na drugi strani pa pogledajte že celo akcijo. Mariborčani stojijo daleč od igralca. Dolga podaja Žužka. Pravočasno izvrat Benson. Ali je prišlo do kakšnega prekrška? No, zdaj bo vse skupaj. Mogoče iz kakšnega drugega zornega kota bi bilo. Aha, mogoče tukaj. No, pa pogledajmo. Ja, tukaj ga je pohodil po debili. Kontakt je bil hotel, seveda so nekaj Nimar in 11 metrov. Glede na to, kar smo videli, mislim, da vsem upravičeno tudi dosojena. Peris je zadev Prečko je zadev Peris, ostaja 2-1. Za nami že 6 minut dodatka. Krajinovič, Šušnjara, priložnost morda zdaj za tretji gol Kopra, Šušnjara! 3-1! Prepovedan položaj. Ja, prepovedan položaj. No, pogledajmo še enkrat iz tega zornega kota.
Prigarana zmaga, veliko čustev na koncu, bi se verjetno strinjali, da ste bili boljši nasprotnik, kako ste sami drugače videli tekmo. Ja, res je veliko čustev, kajti zavedali smo se, da moramo vedno več vložiti energije in da se nam bo enkrat to obrestovalo, ampak mislim, da smo tudi prikazali zelo dobro igro, ustvarjali zelo veliko priložnosti enemu Mariboru, tako da danes se bomo veselili, pač jutri bomo pa že razmišljali naprej. Povejte, kar dolgo časa Andrej Kotnik ni želel iz igre, v 85. minuti ste opravili svojo prvo menjavo. Zakaj tako dolgo ste čakali? Kajti videli se je, da je Maribor potem v zadnjih 30 minutah kar pritisnil. Ja, malo je, ker je pritisnil, malo smo tudi mi povlekali linijo niže. Jaz nisem videl, da so si neki ne vem kakšne priložnosti ustvarjali. Pač fantje so zelo dobro, kompaktno delovali in nisem imel nekega razloga zamenjati. Hvala lepa, veliko sreče na naslednjih tekmah. Hvala. Radovan, na koncu ni šlo, poraz 2-1, sicer kvalitetna tekma, polna energije, tudi veliko naboja. Čustvenega je bilo videti sami, kako ste videli tekmo. Se strinjam, da je tekma bila napeta, ampak z naše strani definitivno premalo. Mi smo 60 minut preveč kalkulirali, mislim, da je bilo preveč igralce, kateri niso bili danes na nivoju tekme in normalno. Težko je pol loviti, ko tekmo izgubljaš, vseeno mislim, da so igralci, kateri so prišli v Skopje, prenesli neko določeno energijo, ampak vseeno premalo konkretno napadov. Kako je z ukrepitvami, tule v prvi enajsterici sta dve začeli, kako je s to tretjo iz Nigerije? Brali smo v novicah, da se je nekoliko zapletlo pri tem prestopu. Ma jaz ne bi rad za temu govoril. Definitivno, da imamo trenutno težave, ker preveč je novih igralcev. Tudi dejstvo, da smo dobili toliko golov v 3 kolih je preveč, tako da čaka nas kar dosti dela, ampak časa ni, mi se moramo že v četrtek obrniti tekmo proti Helsinkija in poskušati se prikazati v pravi luči. Hvala lepa, veliko sreče. Hvala. Evo, Žan, čestitke, premagali ste aktualne prvake v tekmi, kjer ste bili večino tekme boljši nasprotnik. Kako ste sami videli današnji dvoboj? Ja, za nas je ena zelo pomembna tekma in zelo pomembna zmaga za nekak dvig samozavesti, da vemo, da smo dobri in da za eno dobro popotnico za naprej. Povejte, oba kluba nastopata oziroma sta nastopala sedaj v Evropi. Kako recimo bi ocenili kako fizično ste pripravljeni v domačem prvenstvu? A so še kakšne razlike med tistimi tekmami, ki jih igrate v Evropi, med domačimi tekmami, mogoče kaj je intenzivnost drugačna? Kakšen je vaš občutek? Pa sigurno Evropa ti pobere dosti moči in pot in vse, ampak mi vemo, da smo med pripravam zelo dobro trenirali in vemo, da smo dobro pripravljeni in verjamem, da bomo v prvenstvo vsako tekmo šli 100%. Rok, na koncu poraz, sicer zelo čustvena tekma, priložnosti ste imeli tudi, da bi morda na koncu prišlo vsaj do delitve točke. Kako ste videli sami nastop Maribora danes? Jaz mislim, da danes nismo bili na nekem nivoju, ki bi hoteli biti. Mislim, da je na koncu Koper zasluženo zmago. To je imel več priložnosti in mi moramo to tekmo čim prej pozabiti. Tako sem rekel, nismo bili na nekem nivoju, kot smo pričakovali in moramo zdaj se dobro spočiti in četrtek nas čaka ta evropska tekma in moramo zelo popraviti našo igro. Povejte, kako je igranje tule sedaj na dveh frontah? Kako težko se je zbrati potem za domače tekme? Vemo, da so evropske tekme, vsaj glede financ, še bolj pomembne. Pa dobro, ampak osnova je prvenstvo, ker preko tega se lahko prije samo v Evropo in mi moramo te tekme tudi boljše igrati kot danes. Je tu bilo nekaj rotacij, tako da ne bi rekel, da bi bilo mogoče prenaporno za nas. Ampak tako sem rekel, Koper je bil danes boljši od nas. Jaz upam, da to bi samo slab dan in tako sem rekel, treba se spočiti, pripraviti na Evropo in tam pokazati dosti boljši obraz. Hvala lepa, veliko sreče. Hvala.